Dober dan. Tokrat bomo govorili o hokeju. Spet je prišel čas za hokej. Naši hokejisti se bodo po uspešnem olimpijskem nastopu v Sočiju tokrat odpravili na Daljni vzhod. Tam jih čaka zanimiv turnir in zelo privlačen boj za vrnitev v svetovno skupino hokeja. Siniša, naš specialist za hokej, se je pravkar vrnil, lahko rečemo, z avstro-ogrskega področja, iz Budimpešte, prej je bil na Dunaju, kjer je spremljal zadnje tekme naših hokejistov pred odhodom v Južno Korejo. Siniša, kako je zdaj v našem taboru? Zadeva v našem taboru je zelo, lahko rečemo, ugodna, pozitivna, dobro ozračje, ne glede na to, da je tokrat reprezentanca po imeni seveda slabša po svoji zasedbi, kot je bila med olimpijskimi igrami v Sočiju, ker pač ne more selektor pripeljati prav vseh, ki si želi, ker igrajo še nekateri po končnicah močnih evropskih lig in seveda Anže Kopitar, ki bo začel v četrtek svojo končnico, četrti zapored v NHL. Glede na to, da vendarle tukaj ni najmočnejša slovenska postava, se je pokazala tako na Dunaju kot v Budimpešti v dobri luči. Premagala je obakrat dva neposredna tekmeca za vrnitev v skupino A svetovnega hokeja in ni bilo nekakršnih novih težav s poškodbami. Od današnjega dopoldneva je tudi uradno znan seznam igralcev. Reprezentanca bo jutri odpotovala v Korejo, v nedeljo pa jo čaka začetek prvenstva. Na tem seznamu, kot si rekel, ni nekih uveljavljenih, najbolj znanih imen, je pa recimo na njem Jan Muršak, kot verjetno prvi igralec turnirja v Koreji bo. Tudi pogled na druga imena razkriva neko vendarle moč naše reprezentance v primerjavi s tekmeci. Kaj konkretno je pa recimo drugače v primerjavi s Sočijem tokrat na tem seznamu? Tokrat na tem seznamu je mogoče največ razlike oziroma taki morebitni skrbi povzroča branilske vrste, ker res dva odlična branilca, Aleš Kranjc in Sabahudin Kovačević, igrata vsak v svoji končnici. Kranjc v nemški, Sabahudin Kovačević v drugoligaškem tekmovanju ruskega oziroma recimo širše ruskega sovjetskega prostora, on igra za kazahstansko moštvo. In tokrat mi prvega slovenskega vratarja Roberta Kristana, ki igra na Slovaškem za Nitro. Po 4 tekmah finala proti Košicam je izid 2-2. Igrata moštvi na 4 zmage, tako da ni več nikakršnih možnosti. Končnica pa se nadaljuje na Slovaškem v četrtek, da bi se priključil slovenskim hokejistom. Tako da v obrambnih vrstah bo nekaj vrzeli, ampak tudi selektor, ko sem z njim govoril na zadnje, po tej zadnji tekmi v Budimpešti, verjame, da bodo tudi 3 drugi slovenski vratarji, Andrej Hočevar, Luka Gračnar in Gašper Krošelj, dovolj zanesljivi za to raven tekmovanja. Komu najbolj kaže med temi tremi, za številko 1? Med temi tremi bi v vseh pogledih najbolje kazalo Luki Gračnar, če pa ne bi bil zdaj že več kot en mesec v Salzburgu rezervni vratar. On je že dobil priložnost tudi na zadnjih velikih tekmovanjih, tako v Sočiju kot lani v Štokholmu. Tako da največja neznanka za Slovenijo je Gašper Krošelj, ki ni bil veliko v zadnjem času v reprezentanci, ima pa za seboj zelo dobro sezono na Norveškem, liga, ki jo sicer mi manj poznamo in manj spremljamo, ampak ta liga mu pa odpira recimo vrata tudi za kakšno ponudbo na Švedskem, ker je tam izjemno to povezovanje, Švedska liga pa seveda vemo, kaj pomeni. Andrej Hočevar pa je zelo zanesljiv udeleženec raznih pripravljalnih tekem že dolga leta, tako da ne vem, mogoče bo začel, selektor ima zdaj še 5-6 dni časa, da vidi, kako je. Ampak najbrž že ve, ne? Pri sebi že ve. Najbrž pri sebi že ve, ja. Je pa rekel, da ga je recimo motila, da je ravno tekma zadnja v Budimpešti bila po tej plati pomembna, da se odloči za oddajo 2 vratarjima na tej tekmi priložnost, Hočevarju in Krošlju. Ampak je bilo toliko malo strelov na slovenska vrata, ker je imela absolutno Slovenija igro v svojih rokah. Ona je napadala, da ta tekma nekih ugank ni mogla rešiti. Tako da
bomo zdaj še videli. Zdaj naše čaka nastop na turnirju na Daljnem vzhodu. Treba je izpostaviti, da iz turnirja se bo vrnila v skupino najboljšega svetovnega hokeja dve reprezentanci, bosta prišli. Kdo so naši tekmeci in kako po tvoji oceni kaže nam v boju z njimi? Naši tekmeci so torej dva zelo znana tekmeca in tudi ta zadnja, s katerima je Slovenija igrala, torej Madžarska in Avstrija. Tu se Sloveniji ni treba karkoli bati, ne samo zato, ker je zmagala na pripravljalnih tekmah, ki ponavadi ne razkrijajo prav vsega, ampak zaradi tega, ker v avstrijski reprezentanci gre za eno povsem prenovljeno selekcijo. Tam gre za izjemne interne težave, kakršni ta moment slovenski hokej na reprezentančni ravni ne pozna. Gre za prepire, za različne klane. 15 igralcev, ki so igrali na olimpijskih igrah, je odpovedalo svoje nastope. Dobro, NHL-ovci seveda trije igralci za NHL objektivno, ampak drugi bi lahko prišli, pa nočejo igrati za Avstrijo. Tako da Slovenija je premagala na Dunaju. Slovenija je tudi gladko premagala Madžarsko, ki jo že redno vrsto let premaguje, čeprav Madžari vlagajo predvsem v hokej, ampak očitno nimajo te kakovosti, kot ima sedanji rod slovenskih hokejistov. Tako da celo kaže, da bi utegnila biti najtežja prva tekma proti Japoncem. Z Japonsko je imela Slovenija že večkrat na različnih ravneh tekmovanja precej težav. Termin tekme je pa zelo zanimiv. Termin tekme je pa ob 9. uri zjutraj po srednjeevropskem času, torej na velikonočno nedeljo. Se pravi med zajtrkom, šunko, hrenom. Gre za v bistvu zelo zahtevno tekmo, tudi zaradi tega, ker tokrat pa ima Japonska prednost tega, da je prvenstvo v Aziji. Japonska ne bo imela nikakršnega lova na časovno razliko, ne bo imela privajanja na navade, na drugo prehrano in tako naprej. Tako da bi znala biti tekma zelo zahtevna za Slovenijo in sjajno bi bilo, ko bi Slovenija uspešno štartala. Res pa je, da v primeru, ko nastopa torej 6 reprezentanc in se 2 vrstita naprej, en spodrsljaj še ni usoden. Naslednja tekma bo Koreja, ki ne sodi ravno na raven skupine A, res je domača reprezentanca, ampak tukaj bi jo vendarle morala Slovenija premagati. Ukrajina pa, seveda so vsak pomislil, to je že moštvo iz nekdanjega sovjetskega prostora, ampak Ukrajina v hokej ni vlagala tako kot nekatere druge novo nastale dežele na prostoru nekdanje Sovjetske zveze. Ob tem pa ima Ukrajina danes povsem druge probleme, skrbi v svoji državi in je ne verjamem, da jim hokej ta moment neka prioriteta. Še za konec osvežitev spomina, se pravi, tekme bodo v dopoldanskih urah, ne? Tekme bodo dve v zgodnjih jutranjih, ob 6. uri zjutraj, 5:30 mislim, da po slovenski uri, dve ob 9. uri zjutraj in proti Koreji ob poldne oziroma 12:30. Udarni adut slovenske reprezentance bo Jan Muršak, ki je odlično igral tudi na teh dveh tekmah. On ima tudi za naslednjo sezono pogodbo v CSKA-ju iz Moskve, ki je po svoji zgodovini prvi klub evropskega hokeja. Ta moment so v Rusiji še nekateri bogatejši, ampak kdor je član CSKA, tam tako kot da si član največjih možnih evropskih nogometnih ali pa košarkarskih klubov. In potem imamo pa tudi nekaj zelo izkušenih igralcev, predvsem tukaj recimo brata Rodna, kapetan Tomaž Razingar. In seveda bi počrtali tudi Žigo Panceta, ki je bil pa junak zadnje tekme v finalu EBL in je zabil odločilni gol za Bolcano, ki je postalo prvo neavstrijsko moštvo za šampionsko lovoriko v EBL. Glede na vse, si optimist. Bo neuspeh, če nam šli naprej? Ja, v tem primeru mislim, da bi bil res neuspeh, ker sem zdaj tudi videl to reprezentanco, ker še naprej je opažen ta moštveni duh, ki jo krasi zdaj že 2-3 leta in mislim, da je kolikor smo se najprej bali, da reprezentanca ne bo tako močna, kot je bila na olimpijskih igrah, pa da potuje v oddaljene kraje, ampak mislim, da ta konkurenca, ki je zdaj, je za Slovenijo premagljiva. In seveda, ampak o tem bomo razmišljali kasneje, bi pa bilo seveda zelo lepo, če Slovenija ne bi pa prihodnje leto spet do zadnjega trepetala in se vračala nazaj v skupino B, ampak bi pa ostala enkrat medalito, vsaj sezona ali dve, kar se je že dolgo ni zgodilo. Potem pa zaključimo v tem optimističnem tonu. Verjamemo, da bo reprezentanca zasenčila oziroma prikrila tudi kakšne težave klubske problematike v hokeju in
upajmo na najboljšo v Koreji. Ne? Hvala, Siniša. No, okay. Ja.